1978, pred 4 leti pa obnovljen z evropskimi sredstvi in tako ste v hiši, ki je zelo dobro opremljena, dobro organizirana v tej glavni dvorani, v kateri se odvija, seveda poleg tistega, ker tudi doživljajo člani univerze za tretje življenjsko obdobje še vrsto drugih dogodkov. Redni gledališki abonmaji, koncerti, prireditve in podobno. Potem spodnja dvorana, v kateri nekateri ste si že, drugi si boste ogledali imenitno razstavo Arhitektura domov znanih Slovencev, ki smo jo odprli v februarju in še bo ves mesec tukaj v tem prostoru. Spodaj se tudi člani univerze srečujejo velikokrat, vsak torek in tudi drugače. Dvorana je namenjena tudi drugim prireditvam in dogodkom, ki jih organiziramo. V traktu, ki je na oni strani, je knjižnica, v katero stopite, si jo poglejte, preko 80 000 knjig je v njej. Jaz sem tukaj začel s knjižnico, imeli smo 2500 knjig, sedaj jih je toliko, kot sem povedal. Že kar nekaj časa sem prijatelj in sopotnik tako knjižnice kot te hiše, pa še marsičesa drugega, kar se dogaja tukaj, v tem kraju in tudi malo širše. Skratka, naš zavod, knjižnica Šmarje pri Jelšah, katere ustanovitelj je občina Šmarje pri Jelšah, skuša za svojimi programi vnesti medsebojno povezanost različnih področij. Pravzaprav gradimo na knjigi, ker najprej smo bili knjižnica in s knjigo povezujemo vse ostalo. To, kar sem že omenil, gledališče, kino, v tej dvorani imamo redne kino predstave z obnovljeno vso tehniko, potem seveda za likovnimi in drugimi razstavami, koncerti in pa dobro leto je v našem upravljanju tudi muzej baroka v Šmarju, katerega ste se nekateri odločili, da si ga boste ogledali in ki ga priporočam tudi drugim, da si ga ogledate, namreč izjemno zanimiva razstava in postavitev skoraj 300 let starih originalnih lesenih kipov Šmarske kalvarije. Avtorica postavitve je arhitektka Meta Hočevar in ta muzej dobiva v slovenskem kulturnem prostoru in tudi širše vedno večjo prepoznavnost. Naš kraj, v katerem ste tam v tem filmu na začetku videli nekaj posnetkov, filmček je sicer že star dobrih 10 let in marsikaj bi bilo treba še dodati, ampak vseeno je prav gotovo v komu spodbudil željo, da bi mogoče v takem okolju tudi živel, v takšno okolje tudi prišel in če rečem, da smo tukaj v domu, ta dom in če je to dober dom, ima vedno odprta vrata. In mi odpiramo vrata vsakomur, ki želi priti k nam. Veseli smo vsakogar. Od teh najmanjših, ki imajo sedaj, mislim, da pravlično uro v knjižnici, do starejših, za katere smo res v zadnjih letih poskrbeli s programi univerze za tretje življenjsko obdobje, do generacije mladih in srednjih in z različnimi programi, ki jih imamo, ne boste skoraj da verjeli, skoraj da 1000 na leto v tej hiši, v muzeju in pa 3 knjižnicah v občini Podčetrtek, Bistrica in Kozje. Privabimo skozi vrata teh ustanov preko 100 000 obiskovalcev, tistih, ki prihajajo v knjižnice in tistih, ki prihajajo na različne prireditve. Recimo gledališki abonma, ki je tukaj že 35 let, je vsako leto razprodan do zadnjega sedeža. Tudi zato, ker izbiramo predstave, takšne, ki so za gledališki abonma dobre in kvalitetne in s tem predstavljamo slovenski gledališki prostor vseh naših hiš in pa seveda še marsikaj drugega. Skratka, dovolite, da se zahvalim za zaupanje. Profesor dr. Ani Krajnc, da sem izjemno vesel in počaščen, da imamo med nami dr. Boštjana Žekša, da je predsednik države pokrovitelj tega dogodka, da je z nami naš podžupan Davorin Vrečko in seveda še vrsta vseh vas, spoštovanih gostov iz Zagreba, iz Avstrije, vseh tistih, ki bodo nas zastopali in tako skupaj danes ustvarili nek dogodek v naši deželi, ki mogoče ne bo odmeval v vseh medijih, v lokalnih bo pa še nekaterih, ampak velikokrat bi bilo tudi mogoče kakšen prenos iz kakšnega takšnega kraja narediti, kjer se skušamo, kjer se trudimo, kjer želimo narediti bivanje ljudem, ki so tukaj prijetnejše, kvalitetnejše, bivanje, ki jim pomeni potem nekoliko več. In veseli smo tudi, da k nam ljudje prihajajo, da imamo demografsko sliko dokaj ugodno in da je kvaliteta življenja potem na tak način veliko boljša.
Vsem skupaj želim veliko dobrega, da se imate danes lepo, da doživite ta kraj in vse tisto, kar boste videli tudi v drugem delu, da ponesete s sabo. Sam bom tiste, ki boste si ogledali muzej baroka, vodil po muzeju in vam predstavil to imenitno zbirko. Seveda tisti, ki greste v Lemberg in na Sladko goro, boste imeli tudi svojega vodiča in skratka, verjamem, da boste tudi ob teh obiskih odnesli veliko tistega, kar mogoče še ali pa večina vas ne pozna. Ta kraj in to okolje ima veliko za pokazati in s tem nekako tudi odpiramo vrata v naš slovenski in tudi širši prostor sosednjih držav. Vse dobro vam želim, še enkrat dobrodošli pri nas, lepo se imejte in želim vam srečno vrnitev na vaše domove iz tega našega prijaznega doma.